ste imeli gredo nizkega fižola in ste pobrali že ves pridelek, nikar ne pustite, da bo greda prazna in da bo čakala. Zdaj je še zadnji čas, da posadite radič, takšen, ki bo naredil glave in ga bodo lahko koristili v jesenskem času. Rastline fižola samo odrežite, nikar ne pulite korenin. Korenine imajo bakterije in te bodo koristile zemlji in rastlinicam v njej. Zdaj je še tudi čas, da posejete ali pa posadite peso, kolerabico, cvetačo, redkev, da bodo dovolj vitaminov tudi kasneje. Če imate kumare, ki so že v slabem stanju, nikar se ne sekirajte. Še vedno je čas, da jih posejete in boste potem uživali v njih še v septembru.